Pri mogočnih lipah ob romarski cerkvi Marijinega rojstva je 10. junija na Trški gori nad Novim mestom potekala predstavitev knjige Čar gozda v slovenski ljudski dediščini avtorice Dušice Kunaver. No, tako bom rekla, da sem ena stara učiteljica, ki sem v razredu videla, kako zelo naša mladina rada sprejema domače vrednote. In potem sem začela zbirati, potem pa začne človek zbirati, iščeš pravljice, najdeš šege, iščeš šege, najdeš pesmi, iščeš pesmi, najdeš pregovore. Gre za neizmerno bogatstvo. Mi se predvsem ne zavedamo, kako tisočletja stara je naša kultura. No, kako sem potem začela zbirati? Najprej sem res prav izpiske sem si delala. Veliko je treba je tudi v knjige iz 19. stoletja, pa slovenske večernice. Potem sem pa začela tudi s predavanji, pa sem hodila po domovih za ostarele. Tam sem se ogromno naučila. V vsakem domu za ostarele še zdaj imam notezek. In potem vidiš, da ima pri nas vsaka vas svoj glas. Dobesedno vsaka vas svoj glas. Tam ste mamce na vozičku, v naši vasi pa tako, v naši vasi pa tako. Potem pa o gozdu, o lesu, vidiš, da karkoli primeš v roke povsod je zraven, ali je les, ali je pa gost. Če je šega, ali je, ne vem, ohcet, pa je bila šranga z lesenim loparjem, pa so gor napisali, pa je bil potem slavolok, pa pride letne šege, pa pridejo delovne šege, povsod je les. Naš človek je eno ogromno znanje iz lesa potegnil. Da sem začela pisati, bom kar rekla, da je 10-15 let od tega, še več. Veste, to je tako potem, ko začne človek sortirati, pa vidiš, imam doma eno celo škatlo. Ja, potem res moraš nekaj napisati. No, najprej je bila ena taka bolj mehna, skromna knjigica. Potem se je pa, no, sem bila zelo vesela tega sodelovanja Zavoda za gozdove, da potem se opogumili smo se, da smo pravzaprav tako lepo knjigico s trdnimi platnicami, ker to je potem toliko več bilo možnosti. Potem pa res začneš pravljice, ogromno imamo mi prav pravljic, pa pripovedi, pa greš na Pohorje, so Pohorske, greš na Gorjance, so Gorjanci, tudi Alpe, pa tako, da se je to gradiva nabrali, da sem potem mislila, da res moram napisati. Kakšen je potem namen? Poglejmo predvsem to, da se to ne bi pozabilo. Resnično moramo se mi Slovenci zavedati te svoje prastare kulture. No, če vzamemo, da je bila tista ost, ki je najdena v Ljubljanici 40 tisoč let stara, pomeni, da je nek neandertalec že vedel, da je les tise najboljši za, no, danes delajo športne loke, pa samostrele, ne vem, kaj ravno iz tise. Pa da je najstarejše kolo pri nas, najstarejše vozilo, lahko rečemo. Da je Mona križišče dveh evropskih magistral, da so iz severa prihajale seni vozovi, iz vzhoda pa lesene ladje po Črno morje, Donava, Sava, Ljubljanica. Smo res ena taka tudi dežela, tudi geografsko lahko rečemo. Poglejmo tako nekako, ko imaš eno tisto veliko gradivo. No, najprej sem prav tale drevo v preteklosti naše dežele, ne ravno ta leseno kolo kot ena tak biser. No, potem sem pa čar gozda, da je gozd prebivališče
bajnih biti v tisočletja. Mi lahko rečemo, tisoč let po zmagi krščanstva so bile še zmeraj vile, povodni možje, škratje, divje jage, pehtre babe in da so bili da so sobivali starosvetno slovensko vasjo, da so tam bile res vile. Potem pa sem šla pa posamezno, drevesa, lipa, smreka, hrast. Poglejmo, vsaka od teh dreves naš človek sprejema kot neko osebnost. Mogočni hrast, prijazna domača lipa, nežna breza, skrivnostna leska. Tako jo sprejema kot osebnost. In takšne umetnine, kot jih je naš človek iz lesa v svetovnem merilu, da je kozovc svetovni višek ljudske gradnje, da je panjski, da je pa, slike na panjskih končnicah, na lesenih panjskih končnicah višek ljudskega slikarstva. Noben narod nima 600 motivov svoje zgodovine narisane na lesnem. No, potem sem, no, tako posamezna, pa leska, pa bukev. Potem sem šla pa šege letnega kroga od januarja do decembra. Čisto vsaki šegi je les. Nobene ni. Ali kadijo z lesom. Potem sem šla pa šege življenjskega kroga od rojstva do, od lesene krste do lesene, od lesene zibke do lesene krste, pa poklici. Tako da se ne zmanjka. In pa verjetno tudi modrosti, ki so povezani z njim. Ja. Pa poglejmo, reki, teh je tako, ta ljudska modrost, toliko je dreves, da gozda ne vidi, visoka drevesa rado treska. To vse na človeka velja, a ne? Ampak on to izrazi z drevesom. Kamor se drevesce nagne, tja raste drevo. Kakšnega otroka imaš, takšen si bo zrasel, ne? On ti to vse da na tak moder način. Dokler drevo cveti, tudi rodi. Potem, no, da pa občudujemo kakšno tako staro lipo, prastaro pa še vedno mlade poganke. Nekoliko ti da to neke vere v moč narave, v moč drevesa. Dogodek je pripravil Zavod za gozdove Slovenije v sodelovanju z Društvom vinogradnikov Trška gora in Centrom biotehnike in turizma Grm Novo mesto. Uvod v knjigi je napisal Boris Rantaša, za ključne misli pa sta napisala Jože Prah in Mateja Kišek. Poglejte, Zavod za gozdove Slovenije kot javna gozdarska služba želi biti prisoten v naši državi čim bolj celostno na celostnem področju. In gozdarstvo kot takšno, kjer je gozdnega prostora 85% v naši državi, je prav, da podpiramo različne stvari, ki se dogajajo na to temo. In ravno ta knjiga Čar gozda govori o vseh vsebinah ljudi, ki so do gozda gojili poseben, zelo poseben odnos. In ta odnos, ki je spremljal našega človeka vrsto let, je prav, da se zapiše in da je predstavljen našim rodovom za bodočnost. In nedvomno vsaka knjiga pomeni nekaj za naprej, tisto, kar bomo lahko spremljali. In zato nedvomno Zavod za gozdove Slovenije podpira vse takšne in podobne akcije. Ja, poglejte, sam sem prispeval naslovnico in pa zaključne misli, kajti v gozdu se marsikaj spreminja. Zato so tudi moje misli morda malo drugačne, kot so tradicionalne miselnosti v samem gozdarstvu. Naslovnica pa govori o mogočnosti slovenskega drevesa. In ta mogočnost, ki je prepleta z veličino in pa spodbujanjem nekaj mladega, kajti te lipe zopet, čeprav so stare, 400 let, ponovno poganjajo in ravno tako je tudi v našem slovenskem človeku. Vedno najde nov motiv za odličnost življenja. Lipa, ki je tukaj zadaj, je zares votla. Votla bila je posejena ob posebnem dogodku. O posebnem dogodku, ki se je tukaj pred 400 leti dogajal. In če pogledamo te lipe danes, je zares v notranjosti so votle. Lahko gremo in pogledamo navzgor v lipih in kaj opazimo? Opazimo, da te lipe imajo mlade poganke, par let stare. Skratka, lipa je ponovno začela živeti in ona to tukaj prav lepo dokazuje. Dokazuje to živnost, ki jo
drevesa nedvomno vedno znajo dati. Knjigo je oblikoval Sandi Bertoncelj, ilustracije pa so iz starih publikacij. Avtor fotografije na naslovnici je Jože Prah.